Vajni smo, da slovenski glasbeniki v svojih skladbah opevajo vse mogoče teme, redkejši pa so primeri, ko je predmet besedila slovenska glasbena scena sama. Našli smo 5 tipičnih načinov, kako slovenski glasbeniki opevajo svojo konkurenco. Ko je Ali N udaril z levo sceno, je nastal velik direndaj. Bilo je nekaj najbolj nezaslišanega, da nekdo tako brez dlake na jeziku neposredno in žaljivo opiše, kaj si misli o slovenski glasbeni sceni. V besedilu so se znašli Čuki, Pop Design, Simona Weiss, Čudežna polja, Zoran Predin, Peter Lušin, Agropop, Faraoni, celo New Swing kvartet. Javno so ogorčenje izrazili Čuki, Tomaž Domicel in Jan Plestenjak, medtem ko je Peter Lušin Alju stisnil roko. Ko se je v Sloveniji pojavil punk in je imel precej zloglasen sloves, razburkal je celo tedanjo socialistično oblast, je Tomaž Domicel, ki je prihajal iz starejše hippie rock generacije, uglasbil svoj pregovorno odklonilni odnos do slovenskih punkerjev, češ da jih tako ali tako ne gre jemati resno, saj so v resnici navadni razvajeni moščanskih privilegirancev. Stegni stari roker meh in naredi vse za smeh. O ne, mešajo se narodnjaki, žrokerji so zabavnjaki. V poznih 80-ih letih je slovenski pop začel ubirati čedalje bolj veseličarske smernice s profanimi besedili na prvo žogo in ojlarija o okraski. Kvalitetni pop, ki je izhajal iz slovenske popevke, pa se je začel izgubljati. Benč se je tedaj še posebej očitno spotaknil ob Marjana Smodeta ter skupini Don Juan in Rendezvous. Vsi vemo, da Siddharta slovi po večpomenskih in včasih težko razložljivih besedilih, a njihov prvi singel je bil precej nazoren komentar slovenske glasbene scene. Nekakšen manifest prihoda mladega benda, ki je bil tako glasbeno kot organizacijsko iz drugačnega testa, kakor vse, česar je bila Slovenija do tedaj vajena. Poslušali smo hazarde in njihovo mari, Ljubljana je bolala, so žagali pankrti, na buldožerje tripali so stari rokeri, krpalom se še danes od višine zavrti, lašti Franc je praslovana plavati učil. Skupini Agropop se je v zadnjih izdihljajih potožilo po dobrih starih časih v stilu nič ni več tako, kot je bilo nekoč, kar se je ujemalo s splošnim trendom nostalgije po 80-ih letih. Aleš Klinar je kasneje isto tematiko recikliral še z Rock Partizani v skladbi Cela Slovenija je žgala rock. Navidel si mojo